Pri kateri starosti je Goran izgubil nedolžnost? Jezus. Kaj boš rekel? 16. Bravo! Drugo vprašanje, Diana. Bo mogoče malo težje za Gorana. Povej številko Janinega modrčka. Ja, čaki. Ja, to je zdaj pol številke. Polni B. Hvati je svem. Jana, kakšno barvo zubne ščetke ima Goran? Rumene. Rumeno. Rumeno, res je. Bravo. Četrto vprašanje. To je pa tako najstniško. Kdaj ste začela hoditi? Daj ta datum. Goran, de. 19.12. Pa vidimo, da se je smela. Kateri bend bo igral na vajni poroki? To je pa lahko. To pa preenostavno. To je brez zvezi. Zdaj se pozabil. Norca dela. Ja, res. Ja. Pa ni zadnji sem se pogovarjala. Zopad. Tere. Dajmo energično, hitro povedati, no? A nama je uspelo, Diana. Dajmo. A nama je uspelo, Diana. Začetno. Ja, očitno. Energično povej, kateri bend bo igral. Pozabil sem. To je začetek. Energy band. Ja! Bravo! Antena Štajerska.